Omenili ste domače, kaj torej menite o tej naravno zabavni glasbi? Je to vaši starostni skupini primerno? Jaz osebno, preden sem prišel ta boj band, sem bil v domače muzike. Ne? In meni je domača muzika že od mladih nog zelo všeč. Jaz praktično v tej muziki, kako ne rečem, uživam. Res, že ko poslušam, to... Gremo. Imaš kako najljubše? A skladba iz domače muzike? Ja, naučil sem ostale člane, ne, tudi pesem Le kdor bo kraljico vzel, ne, krajinsko dekle, tak da, ja. A pa tudi Ribič. Kaj bi to zapeli, mi mogoče? Bi to zapel, to jaz ne samo vem to, da mi, da vsakič, ko se vozimo na kakršni koli intervju ali pa kamorkoli, ne, ponavadi je ožel prinesel, jaz sem meni novi CD, tako je bilo. Včeraj smo zeli vozili v Ljubljano in smo celo pot do Ljubljane poslušali njegove hite. Da smo tam, ko smo bili tam nekaj pri Lukovici, smo rekli, Ožbe, koliko še jih je na totem tu gor, ker je on pri vsakem komode je hotel povedati, kaj je tu posebnega, vokal, ono poslušal, tako da, to smo rekli, okej, okay, zapravo. Zdaj je Ožbe mali pravo za Davida, ne, da njega babice, po moje, njega bolj obrajtajo babice, ne, pa se potem derejo mačo zgrabi za krtačo, ne. Ožbe, jaz imam pa eno glasbe do želje, pa zihre bi jo, znaš, izpavljen, rože z domačega vrta, poznaš tako malo, da. Ja, seveda poznam, ne. Daj, da sliši. O, besedilo je malo bogo, ne. Ti se ne spomnim. Rože z domačega vrta so mi prinesli spomin. Na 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 Kdo med vami ima največ oboževalk, to je tak zbira aktualno vprašanje pri boj bendih, bom začel kar tu? Ja, jaz mislim, da si oboževalke kar delimo nekak, tak, vsak ima svojo skupino. Tega ne verjamem. Mislim pa, da jih ima trenutno največ ravno Ožbe, ne. Ne, mislim, da tako smo prav omenili, ne, bo počasi mogel cifro zamenjati tu, toti na levi, ne. Res, to je, ne vem, naval. Zdaj pa še malo k vašemu delu, za konec, ne na zadnje, no. Posneli ste prvo skladbo, imenuje se Kazanova, tudi spot. Kaj lahko pričakujemo zdaj od vas kot naslednje? Od Kazanova je zdaj že nekaj časa, Zihar, mislim, zagotovo, kaj planirate? Ja, zdaj v prihodnje planiramo v bistvu posneti novo pesem, ki bo išla okvirno konec marca, v začetku aprila, zdaj točno glih sami tudi ne vemo. Kasneje tudi videospot za to pesem, ki bo predvsem bolj udarna, bolj seksi, bolj izzivalna. Tako naj se pustijo torej naše poslušalke presenetiti. Ne? Poleg tega smo zdaj prenovili naš enourni program. Zdaj se bo tekali od decembra, kar smo pač zaključili z tem božično-novoletnim, ki smo ga imeli. Smo pač za intenzivno trenirali, tako da zdaj počasi se bo to zaključilo. S tem enournim programom pa bomo zdaj razveseljali naše poslušalce čez poletje, ne, na naših nastopih. Tako da upamo, da se ki vidimo. Erwin, še ti kakšno sklepno misel? Ja, za kaj pa vem, no, poslušajte še naprej, kdo nas posluša, sicer pa mejde se fajn, to je to. Ožbe, še ti? Imejte se fajn. Hvala li.